Plasmska technologija je bistveni del našega vsakdana. Od naših pametnih telefonov do naših avtomobilov in celo plastičnih vrečk, ki jih vzamemo iz supermarketa, vsem je skupno, da se plazmo uporabljajo v njihovem proizvodnem procesu. Ta tehnologija ima enake koristi v lesni industriji, povečana trdnost vezin, manj dovzetni za vodo in vlažnost, okolju prijaznejši procesi, na splošno boljše delovanje številnih izdelkov. To je predmet znanstvenih raziskav že več desetletij. Če so koristi dobro dokazane, zakaj samo lesna industrija ne izkorišča prednosti te tehnologije? Mogoče se premalo zavedajo možnosti in koristi? Mogoče obstajajo še druge ovire, ki preprečujejo prevzem tehnologije? V našem projektu so se študenti z področja ekonomije in lesarstva odločili razrešiti to skrivnost. V mešanih parih so študenti upravili intervjuje s 38 podjetji z tega področja. Podrobni rezultati so na voljo v poročilu o projektu, ki bo na voljo v spodnjem opisu. Intervjuji so podali različne splošne argumente za in proti uporabi plazmske tehnologije. Potem so študenti na podlagi intervjujev razvili poslovna modela za dva ključna aplikativna partnerja. To so inovativna podjetja, ki jih zanima plazmska tehnologija in proizvajalci premazov, barv in lepil. Povzetek najpomembnejših rezultatov je: trenutni poslovni model je zelo uspešen in ustrežen za sodelovanje s podjetji iz predelovalne industrije, kjer je uporaba plazmske tehnologije že uveljavljena. Ključne aktivnosti bi bilo potrebno prilagoditi podjetjem iz posameznih panog, za katere ni konkretnih podatkov o učinkih uporabe plazmske tehnologije, recimo lesarska industrija. Trenutno imajo zelo širok spekter strank iz različnih industrij, vendar ni nobene stranke iz lesne industrije. Obstoječi poslovni model je zelo dobra podlaga za nov poslovni model. Nekatera področja ne potrebujejo bistvenih sprememb, nekatera pa bi bilo potrebno spremeniti oziroma dopolniti. Ključni procesi v proizvodni, ki bi jih lahko izboljšali s plazmsko tehnologijo, so lepljenje, izboljšana trdnost spoja, predvsem pri lepljenju različnih materialov s lesom, aktiviranje površine s plazmo namesto s prošenjem ali aktivatorjem, možnost uporabe cenejšega lepila za doseganje enake trdnosti spoja, manjša poraba lepil. Premazovanje, hitrejše utrjevanje in boljša trajnost premaza. Za obljanje mikrovlaken, ki nastajajo v proizvodni smuči. Ključne spremembe, ki smo jih napravili pri poslovnem modelu za inovativna podjetja z zanimanjem za plazmsko tehnologijo, v primerjavi z dosedanjem poslovnim modelom sodelujočega podjetja so. Pri ključnih partnerjih so v ospredju dobavitelj lesarskih podjetij in Univerzi v Ljubljani in Mariboru. Pri ključnih aktivnostih je najpomembnejše začetno sodelovanje pri iskanju uporabnosti plazmske tehnologije. Zelo pomemben dodaten ključni vir so raziskave in rezultati opravljenih testov. Segment strank obsega lesno industrijo in kupce rezervnih delov oziroma potrošnega materiala. Pri odnosu s kupci je dodano tesno sodelovanje pri testiranju in pomoč pri analizi rezultatov. Pri poslovnem modelu za proizvajalce premaznih sredstev smo uvedli naslednje ključne spremembe. Pod ključne partnerje štemo poleg zanesljivih dobaviteljev in storitvenih partnerjev še stranke teh podjetij, katerim želi Rogač Plus prodati opremo, to so proizvajalci barv, premazov in tako dalje. Pod ključne aktivnosti spadata hitro učinkovito servisiranje in obiskovanje sejmu. Pri ponujeni vrednosti je ključno svetovanje podjetjem glede delovanja plazma tehnologije in njenih potencijalnih aplikacijah. Segment strank obsega podjetja, ki proizvajajo premazna sredstva za lesene površine. Pri testiranju in uporabi plazmske tehnologije je potrebno tesno sodelovanje s kupci.
kai pamenet vi o tech resultatich. Ali je imate es kuschnis plasmo za ob de lavo le sa. Ali was anima in ische de stike. Sporti de nam u kommentarich. Ali se o sebno obrnite na nas.